Odbor za pripravo aktivnosti ob 100. obletnici priključitve Prekmurja in združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom, ki mu predseduje prvi predsednik Republike Slovenije Milan Kučan, je pripravil poročilo o izvedbi obeleževanja jubileja. Odbor se je od imenovanja do konca leta 2019 sestal na 14 sejah, ki so se jih poleg članov udeleževali tudi predstavniki regijskih in lokalnih javnih zavodov. Upravičeno lahko rečem, da smo opravili dobro delo, vsi, ki smo sodelovali v tem projektu in da bomo lahko tudi v prihodnje na podlagi tega, kar je nastalo znanstvenih razprav, oddaj dokumentarnih in ostalih zelo pomembnih produktov tega projekta tudi bodočim generacijam prikazali, kaj se je zgodilo pred 100 leti. Nalogo, ki je ta naš odbor dobil, smo pravzaprav končali. Delo je opravljeno. Odbor je imel nalogo, da pripravi in izpelje koncept obeležitve, priključitve, stoletnice priključitve Prekmurja in združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. O delu je pripravljeno izčrpno poročilo, tu ga imate, Marjan ga bo podrobneje predstavil. To, kar nam ostane, je še, da ga danes dokončno na seji odbora potrdimo in potem izročimo svetu Pomurske razvojne regije, ki je odbor tudi inicialno imenoval. Mi smo si na začetku v odboru postavili izhodišče za obeleževanje tega jubileja in smo to obeleževanje, to leto, razumeli kot priložnost tako za Prekmurje, kot tudi za Slovenijo. Najprej za Prekmurje zato, da ponudi celovitejše poznavanje zgodovinske poti Prekmurja v Slovenijo oziroma Prekmurcev k slovenski matici, da se predstavi zgodovina Prekmurja v svetoštefanski kroniki, kjer smo živeli pravzaprav do pred 100 let, da se predstavi posebnost jezika, kulture, tradicije, vrednot, zlasti multikulturnost, večkonfesionalnost, toleranco, solidarnost in sodelovanje, to, kar je vam sicer dobro poznano, manj poznano pa je to seveda v drugih delih Slovenije. Da se predstavi tudi socialne in kulturno-gospodarske razmere, v katerih smo Prekmurci živeli v teh stoletjih, našo pot od zelo globoke nerazvitosti do razmeroma kar razvito in optimistično prihodnost regijo skupaj z razvojnimi ambicijami. Ravno tako, da smo razumeli to kot priložnost, da se v Sloveniji spozna vloga in pomembnost ljudi, ki so ohranjali med Prekmurci zavest o pripadnosti slovenskemu narodu, mislim tu na protestantske pisce in kasneje na katoliške duhovnike, ki so z uporabo slovenskega, prekmurskega jezika to zavest tudi ohranjali. Imena poznate, ne bi jih tu posebej navajal. To je bila tudi priložnost, da Sloveni malo več spoznajo ali da se spoznajo z ljudmi, ki so največ prispevali, da je v Parizu na mirovni konferenci zmagalo spoznanje, da je Prekmurje del Slovenije in da smo Prekmurci Slovenci. Tu ne gre samo za te znane naše rojake, za Slaviča, Jeriča, Kovačiča, Godino, Klekla in druge, ampak tudi za ljudi, ki niso Prekmurci, niso Slovenci, kot je Amerikanec Johnson, kot je to ameriški Srb Pupin, kot je Nikola Pašič, ki je vodil jugoslovansko delegacijo na mirovni konferenci. In da se pravzaprav nekoliko več spozna v Sloveniji, kako težka in naporna je bila razvojna pot Prekmurja od popolnoma nerazvite, dokot sem že prej rekel, razmeroma razvite pokrajine z velikimi razvojnimi ambicijami. Za Slovenijo pa je obratno to bila priložnost, da to, kar smo mi ponujali kot našo prihodnost, tudi sprejme in da se z vsem tem tudi seznani. Zdaj, na koncu lahko ugotovimo, da je
Prekmurje v tem letu, ki smo ga mi imenovali Prekmursko leto, bolj kadarkoli stopilo v zavest Slovenije kot del Slovenije, ki je poseben po mnogih stvareh, ki pa je trdno povezan z svojo matico in tudi z slovensko državo. Tu v poročilu je opisana ali pa zajeta aktivnost vrste nosilcev aktivnosti, vrst tistih, ki so se posvetili obeleževanju tega jubileja. Odbor naš je imel pa nalogo, da je to aktivnosti spodbujal, sklejeval, tudi pomagal in da so tu nekateri dogodki, mora biti bolj kot drugi, dobivali, kako bi rekel, vse slovenski značaj, to je predvsem knjiga dr. Uroša Lipuščka, ki smo jo predstavljali praktično po vseh slovenskih regijah. Mislim, da razen Gorenjske, da smo bili povsod, da je tu film Vojčja Celeca za Prekmurje gre, da je tu vrsta prispevkov v medijih, ki so se posvečali obeleževanju tega jubileja in posebej, moram reči, RTV Slovenije in naši rojakini Kseniji Horvatovi, ki je tukaj z nami in ki bi se jaz za udeležbo ali za prispevek RTV Slovenije posebej zahvalil. Vse to je zajeto poročilo, bo Marjan, kot sem rekel, podrobneje predstavil. Naj končam s tem, da je obeležitev, kot smo želeli, imela vse slovenski značaj, ni bila, kot so bile prejšnje proslave, samo neka proslava Prekmurja, s katero pravzaprav Slovenija in slovenska oblast ni imela veliko povezave, da ni bila zožena, da ni bilo zoženo to obeleževanje samo na državno proslavo, ki je bila v Peltincih in ki je imela velik odmev po vsej Sloveniji, da je to obeleževanje imelo odziv tudi v znanstvenih ustanovah, mislim predvsem na simpozij v Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, in da je to velik odziv imelo in tudi prispevek v cerkvenih institucijah, tako katoliških, kot tudi v luteranskih. Koncept je naletel na razumevanje tudi v srednjih institucijah države, pri predsednikih vlade, s katerimi smo v teh dveh letih sodelovali, to je z doktorjem Cerarjem prej in potem z Marjanom Šarcem kasneje, ki je sprejel tudi pobudo, da je prevzel pokroviteljstvo, da je prevzel predsedovanje častnemu državnemu odboru in imel tudi govor, ki ste ga gotovo poslušali in je vam najbrž ostal v spominu. In z njim smo se dogovarjali tudi o tem, kako pomemben je odnos do Madžarov, to se pravi do madžarske narodne skupnosti, ki živi v Prekmurju, da bi to obeleževanje nikakor ne izvenelo kot kakršenkoli bi rekel triumf nad tistimi, ki so nekdanjo oblast ali pa občutek, da to pripada Madžarski, izgubili za trianonsko pogodbo, zdaj čez par dni pa pravzaprav 100 let tudi, ko bo obeleževanje podpisa te pogodbe in kar bo najbrž imelo nek poseben odmev tudi na Madžarskem in tudi najbrž med našimi madžarskimi rojaki. Veste pa nedavno tudi izjavo oziroma stališče madžarskega predsednika vlade o tem, ki pač oživlja iz svojih razlogov to veliko madžarsko koncepcijo, ki se je končala z trianonsko pogodbo. Z pripravi in v izvedbi tega našega koncepta so sodelovala intenzivno tudi nekatera ministrstva. S tem poročilom, kot je bilo rečeno oziroma je omenil predsednik, zaključujemo projekt obeleževanja 100. obletnice. Z njim želimo povzeti, oceniti aktivnosti in vse vidike, ki so bili še kako pomembni v pripravah in izvedbi vseh aktivnosti, povezanih z obeleževanjem. Tudi z namenom, da bi tudi samo poročilo, kot je tudi že na nek način omenil predsednik, lahko bila koristna spodbuda, opora vsem različnim organizatorjem takih in drugačnih prireditev v Prekmurju, Pomorju in tudi širše. Ker smo prepričani, da bi vse, kar je bilo storjenega in kakor je bilo storjenega in to samo poročilo kot zaključek, lahko to dejansko bilo. Kaj bi še pa vendarle posebej želel omeniti ali povzeti iz poročila? Prvič, aktivnosti so se začele že v letu 1917. Na pobudo nekaterih civilno-družbenih subjektov v tukajšnji naši regiji,
ki so rezultirale potem v formiranju prvega inicijativnega odbora, začasnega upravnega odbora, ki se je kasneje prelevil oziroma preimenoval v odbor za obeleževanje 100. obletnice. Drugič, ta odbor je imenoval svet pomurske razvojne regije. To še posebej poudarjamo zato, ker ne enkrat se je lahko slišalo iz določenih virov, da je to tako drugačen Kučanov odbor, da je to tako rekoč neka privatna zgodba. Ni res. V pomladi 1917. je, kot rečeno, svet pomurske razvojne regije imenoval odbor in tudi imenoval njenega predsednika na pobudo predsednika župana Murskosoboške občine. Prav tako že v tem letu, se pravi leta 1917, so bila sprejeta temeljna izhodišča za obeleževanje 100. obletnice. In na podlagi teh izhodišč in po opravljeni zelo široki, če rečem, demokratični razpravi v samem tem inicijativnem odboru oziroma med različnimi, kot pravimo, družbenimi deležniki v regiji in tudi širše, tudi na državni ravni, je bil pripravljen program, ki ga je prav tako obravnaval, potrdil, sprejel tudi svet pomurske razvojne regije. In s tistim trenutkom je tudi formalno ta program postal ne zgolj program nekega odbora, samooklicanega, domnevno samooklicanega odbora, ne samo Murskosoboške občine, ampak tudi formalno program regije Pomurja, vseh pomurskih občin. In malo kasneje, na danih aktivnostih, je ta isti program dobil ustrezno verifikacijo potrditev tudi na državni ravni. V številnih delovnih razgovorih, ki so bili upravljeni z predstavniki različnih ministrstev in drugih državno pomembnih ali pa nacionalno pomembnih institucij in tudi na koncu v sami vladi. Odbor je, to je, temu je namenjena še prav posebna pozornost v tem poročilu, je bil ves čas od samega začetka delovanja odprt. Odprt v vseh pogledih. Odprt za prihajajoče, kar je bilo izjemno spodbudno, dodatne pobude, dodatne ideje, ki bi se naj vključile v program obeleževanja, ki so spontano prihajale iz različnih okolij v Pomorju in tudi širše. In drugič, bil je odprt v smislu pritegovanja, vključevanja v delu odbora različnih novih dodatnih deležnikov. Posebej naj omenim, da je v x določenem trenutku, ki je tudi vpisan v poročilu, sta bili v delu odbora vključeni tudi Rimokatoliška cerkev oziroma Soboška škofija in Evangeličanska cerkev na Slovenskem. In njuju dve sta v odboru zastopala škof Štumf oziroma njegovi predstavniki oziroma častni škof Evangeličanske cerkve, škof Erniša. Temeljna značilnost delovanja odbora v teh, lahko rečemo, dveh in pol letih ali pa slabih treh letih je bila visoka stopnja motiviranosti in zavedanja skupne odgovornosti za uspešno opravljene naloge, demokratični odnosi in argumentirana razprava in na njej temelječe usklajevanje, stalno medsebojno informiranje in odprtost za nove dodatne pobude, ki so se pojavljale. To temeljno značilnost tudi širše utemeljujemo ali razčlenjujemo v poročilu, ker se nam je zdela in zdi, da je izjemno pomembna bila porok, jamstvo, da smo bili uspešni, če se malo tudi pohvalimo.